Če rečem rdeče, na kaj pomisliš? Goriva bo zmanjkalo v avionu. Če rečem črno? Koncert. Črno je koncert? Ja, tema, preden se luči požgajo, tisto vznemirjenje. Letenje? Svoboda. Še vedno svoboda? In vedno bo. Tvoja najljubša fotografija? Mick Jagger s prstom v zrak. Če rečemo fotografski objektiv? Teža zgodbe. Užitek? Zrak. 20. juni 2021. Prvi rojstni dan. Miro Majcen, pozdravljen. Sploh ne vem, kaj ne rečem. 20. juni 2021 je bil tvoj drugi rojstni dan. To smo, cela Slovenija je trepetala za to, kaj se bo zgodilo s tabo, ne, ko je prišla do nas ta novica. Kako ti gledaš zdaj na tisti dan? A se spomniš kaj več? Se je spomin odstrl? Same nesreče ne. Dogodkov po nesreči tudi ne, neke malenkosti mogoče so, ampak ne vem, so to produkt pripovedovan, a je to dejansko moja glava ustvarila, ne? Si rekonstruiral kakšne, ja. Si šel globlje recimo v spomin lahko? Ko so mi povedali v bistvu, ja. da kaj se je zgodilo, ne, potem, ko so me zbudili s kome, uh-huh. sem jaz šel po stopinjah tistega dneva, bi si lahko rekla, ne. In sem si raziskal, do kje se spomnim, uh-huh. kaj se spomnim. In mi je zmanjkalo, ne. Kdaj smo pa mi prstali, ne. Tako, tam pol sem videl, ne, kje mi falijo, ne, kje je lukna. Za naše medije si govoril, da v bistvu je zadnji trenutek, ki se ga spomniš, kako ste mahali iz letala. Ja, mi ko se pač vozimo nazaj, ne, vedno letimo v neki formaciji v skupini in drugo letalo je pač letelo za tem bombnikom starim, ne, v katerem je bilo več ljudi, ki so nas snemali in pač malo smo si pomahali, ne, malo smo pozirali, dali smo si maske s kisikom gor, da smo izgledali bolj pilotski. In take stvari, ne. Čisto en tak, kako bi se rekel, uneventful let, ne, brez kakršnihkoli drugih planov. Sam na kratko še enkrat, Miro, na kakšnem mitingu si ti takrat bil? Jaz sem pač takrat kot fotograf delal na letalskem mitingu na Poljskem, v kraju Lesno. To je bil nek pa prvi, malo večji miting po tistem prvem ali drugem valu COVID-a na Evropi. Tako da, tak prekrasen, res krasen miting z zelo, bom rekel, normalnimi ljudmi, brez kakršnihkoli specialnih ukrepov, nek tak sproščen feeling, sproščen vikend. Če bi ti rekla, da raje fotografiraš koncerte ali si raje v letalu? To sta dve čist različne stvari. Ja, vem, stvari, da sta. Ne, ja. Tako da, definitivno sem raje v letalu. Zato, še vedno? Sem takrat še zmeraj, ja. Še zmeraj. In jaz mislim, da ne bom nikoli rekel, da ne, ono, nočem več leteti, zakaj, mislim, se to nima veze z letenjem, ne. Miro, kaj se je pravzaprav zgodilo? Tebe so našli na Češkem, v komi, v nezavesti. Tvoj oziroma pilot je bil mrtev in ti si pač eden tistih ljudi, ki so čudežno preživeli letalsko. Ja, mi smo se vračali domov, ne, iz tega letalskega mitinga in pač nekje sred Češke pač so mi dva strmoglavila od drevesa. Razlog za to še ni znan. Naj bi bila nizka akrobacija, ki se po višini ni šla in ja, nekako sva... Nizka akrobacija naj bi bila razlog. Jaz se seveda tega čisto nič ne spomnim, zato je to špekulacija. Ne. Ampak po pač pripovedovanju ljudi, ki so to videli, iz tali in iz letala, naj bi se nekaj takega dogajalo. Vemo pa, da pri letalskih nesrečah nikoli ni samo en razlog, vedno jih je več. Tako da midva naj bi z neko konkretno hitrostjo tam okoli 300 na uro prbila od drevesa. 300? Ja, tam nekje, 250, 300. Ne bi prbila v vrhove dreves. Ob tem je pač letalo razpadlo na 1000 koščkov, dobesedno. Jaz si nisem mislil, da to tako zgleda. To je res tako zgleda, kot bi papirček prijel pa ga vrgel v smetino. Tako dobesedno. Tako zmečkan je bil tisti alumini. In kolega žal ni preživel od spreda, jaz sem sedel za njim. A sta se dobro poznala skoraj? Poznala sva se, nisva bila pa neka prijatelja, ampak sva bila, bomo rekli, letalska prijatelja. On je bil profesionalni akrobatski pilot in tako naprej. Ne. Veliko sva tudi kar nekajkrat letela skupaj na različnih, bomo rekli, misijah. Ja, on ni imel te sreče, mene pa nekako vrgel od tistega konca razbitin
nekaj 50 metrov, čisto v neko drugo smer, ne, in tam so me potem našli. 50 metrov stran, ja, tak, ja. tak udarec. Ne vem, noben, kako sem tja prišel. Ne vem. Ker po nekih teh skicah pa to, ko so se pa risale, bistvo, ja, čisto nelogično, da bi jaz čez vsa tista drevesa tja letel. Tako da lahko, da sem tudi šel... Lahko, da si skočil, ko si videl, kaj se dogaja? Ne, skočil verjetno ne, ker se je to prehitro zgodilo. Ampak verjetno sem potem v tistem adrenalinu, ki ga telo dobil v takih stvareh, nekaj pravi, da takrat si nad človek lahko, ne, kljub vsem poškodbam, da lahko nekako takrat se nekako preplazeš do tja in tako naprej. Jaz eno sliko imam iz tega kraja, ali češ videti. Nisem je še javno pokazal, pa je tudi ne bom, ampak tebi bom pokazal. Samo, da si še predstavljala, kako je izgledalo to. A je grozno? Ne, ampak tako je izgledalo, poglej. To je pač tisto, ko te potem najdejo in te nekako helikopterska pomoč oživlja in ti te reši, ne? To je bilo ključno. Tebe v bistvu... Tu zgledaš mrtvo, ne? Ja, mislim, spal sem, ne? Zato, ker jaz sem bil baje pri zavesti. Jaz sem bil... Tega se delno spomnim, ne? Nekih, tako, silhojet. Jaz sem se v angleščini z njimi pogovarjal, pa sem videl, kdo sem, kaj sem, od kje sem in kaj... Kje smo leteli in tako naprej, pa da sva bila dva v letalu, pa take stvari. Jaz ne bi z njimi komuniciral. Potem so me pa zaradi poškodb in teh stvari počas dal spat, po domač pojedem, v komo, ali oziroma pomirjevala sem dobil. Se pravi, mislim se zdaj, ne vem, koliko je to smiselno, ampak vseeno bi bilo mogoče fajn za vse, ki naj zdaj gledajo, da mi poveš, še enkrat, kakšne vse so bile to poškodbe, koliko je sploh ostalo od tebe, 40%. Ne, vidim se, to me najbolj preseneča, ko sem gledala čist prve posnetke, ko je pač pol Slovenije, cela Slovenija spremljala, kaj se dogaja. Ja, koliko je to možno, da tukaj sediš z mano, to bi morala najprej reči. Sedem mesecev trdega dela, najprej zdravnikov, potem mene in vseh terapevtov. Ne. Poškodbe so bile, pa če začnem od spodi, obe koleni, medenica, obe roki odprt, zlom, prsti, 40% opekli notranje krvavitve, eno vretence, prsnica, pa še tle na glavi par mušk, takih lažjih. Glava jo je pa dobro odnesla. Glava je zelo dobro odnesla, brez... Pa tudi, očitno tudi hrbtenica, ne? Hrbtenica, vretence je bilo rahlo počeno, ampak na srečo sem imel neko padalo na hrbtu, ki je mečkan ublažilo vse skupaj, pa čelado seveda na glavi, ki mi je rešila glavo. To je, brez tega se ne bi bila pogovarjala danes. Greš čelada. Ja, čelada je tista, ki ti kar pomaga pri takih primerih. Pa veliko sreče, veš to. In vsak dan delaš s svojim telesom, na Soči se rehabilitiraš, še vedno, koliko časa še naj bi trajalo, da bi približno... Ker ti sediš normalno, oblačiš se verjetno dost normalno, sam skrbiš lahko zase. Jaz sem neskončno hvaležen vsem tem terapevtom, ki mi pomagajo, ker so mi v tistem času, ko sem bil 2 meseca na Soči, ko sem živel tam, ne, ko so me tam pač vsak dan mi pomagali ostati, me zrihtati. Na začetku nisem bil sposoben skrbeti za sebe, zdaj pa lahko. Zdaj pa živim že nekaj časa v svojem stanovanju in sam rihtam in tako naprej. Tako da. Koliko časa so morali zate skrbeti drugi? Pa kdo je bil to, recimo starši, pa prijatelji, pa partnerice, pa... Kaj vse? Ko sem prišel domov, sem lahko zase skrbel, ker pred tem te itak ne spustijo iz Soče. Ne. Sem pa za vikende v času bivanja v Soči lahko hodil domov. Ne. Takrat so mi starši pa pač prijatelji in tako naprej pač pomagali pri teh vsakodnevnih stvareh. Ne. Sej, takrat imaš najbližji ljudi ob sebi. To je bilo pa to. Pol pa, ko priješ v Sočo, takoj čim prej na noge pa delati. Ni časa za pauzo. Vsi, ki te dobro poznajo, tudi pred nesrečo pravijo, da imaš neizmerno silo v sebi, življenjsko energijo, pozitivno energijo. In vendar je meni osebno neverjetno, ko te gledam tukaj, ko sva govorila tudi po telefonu, kot da pač ena življenjska preizkušnja, ki si jo lotevaš totalno pogumno, so bili trenutki, ko si mislil, da pa teh bolečin ne boš več zdržal, da ne boš zdržal tega, da vse skupaj mogoče nima več smisla, ne, ker si predstavljam, kako to boli, ne, sploh v prvih, bom rekla, kar mesecih, ne, pri tebi. Jaz, ko sem se zbudil, ko so mi povedali na češkem, zakaj gre, ne, ko sem se zavedel, sem se hitro odločil, da pač to je, ne, ampak to je začasno, to je bila moja filozofija, to je zdaj začasno, zdaj pa treba z tega prijeti ven, jebi ga, to se je zgodil, pajtamo naprej, ne, in v bistvu nisem imel
Nisem imel padcev. Blizu, seveda so slabi dnevi, vse smo vsi ljudje, ne? Ampak nisem pa imel nekih takih, ne morem več, to nikoli ne bo boljše ali pa ne vem, zdaj si mi pa poznal tle neki na roki ali pa na nogi ali pa na obrazu. Ja, pa se ti bo, ne? Seveda se bo, ampak to ni nič. Kaj je to v primerjavi z ostalimi stvarmi, ki bi lahko bile, ne? To so te. Ne rabim tatujev, imam svoje. Ja. Naravne, drugačne tatuje. To je tvoj spomin, ko sem te prej vprašala. Definitivno, ne? Ja. Definitivno. To je spomin, ki bo ostal zavedno. Ja. To ostane, ne. Mm. Tako da jaz mislim, da jaz sem se hitro sestavil in sem rekel, lej, treba je se postaviti na noge, to je bil moj cilj. In potem sem vsak dan res, je bila to želja. Jaz sem skozi sprašal zdravnike, kdaj bom lahko hodil, kdaj bom lahko hodil. Ne? Ampak ti noben nič ne pove. Si. A ja, ti ne povejo. Mislim, nisi vedel, če boš sploh lahko. Ne, vedel sem, da bom lahko, ker so vedeli, da nimam poškodb takšnih, ki bi mi to onemogočali, ampak niso povedali, koliko časa bojo moje mišice, ki so po 6 tednih kome se malo spočile, pa malo se umaknile, ne. Niso vedeli, koliko časa bo to vse skup trajalo. Ne. Katero čustvo bi rekel, da je bilo najbolj prevladujoče, ne, v vsem tem času, če bi ga lahko izbral? Sreča. Sreča? Mm. Kaj pa hvaležnost? Absolutno tudi. Vse, kar je s tem povezan. Zato, ker dlje, ko smo od dneva nesreče, ne, bolj sem absolutno hvaležen in srečen in vesel, in da sem lahko še tle. Ne. Na začetku ti ni čist jasen, kaj se je zgodilo. Ne. Se zavedaš, ampak imaš toliko dela sam s sabo, ne, da nimaš časa to potem razmišljati. Ne. Potem pa boljši kot si, boljši kot spiš, ne, več imaš časa biti hvaležen, ja, kako si rekla. Pa srečen, pa vesel. Boljš, kot pa spiš. Vidiš, nočeš znave deliti, kako je bilo, kakšne so bile te noči. Pravijo, da so opekline nekaj, kar najbolj boli. V bistvu. A veš, da ne, kar se mene tiče. Zato, ker jaz, ko sem se zbudil po 6 tednih kome, sem bil mumija. Jaz sem bil zavit v tiste povoje. Mene praktično zaradi vseh tistih protibolečinskih terapij, ki sem jih dobival v žilo, nič ni bolelno. Tako. Bile so neke manjše bolečine, bolj, ko si se kaj premaknil zaradi raznih teh zlomov in tega. Ampak ogromno tega je bilo že malo zaceljenega. Ne? Tako da, kako so se tvoji možgani odzivali? Spomnim se, ko sem govorila s Tadejem Golobom, ne, pisateljem, ki je tudi preživel zelo težko nesrečo in se je tudi rehabilitiral na Soči. In me zanima, če si imel tudi kakšne takšne odvode, bom rekla, v svojem spominu. On je recimo mislil, da se je zbudil v prvi svetovni vojni, da prva svetovna vojna še vedno traja. To je bil kar nekaj časa prepričan. Te halucinacije so nora stvar v bistvu. A tudi si imel? Ja, imel sem halucinacije in tako je bilo bizarne. V bistvu se mi je sanjal, da me ugrabila italijanska mafija in da se je potem Pop TV z njimi pogajal za moj izpust. Ampak po drugi strani pa ni bilo logično, zakaj vsi okoli mene češko govorijo. Tako nisem znal tega povezati v tisti komi, pa v komi ali kadarkoli se je že to dogajalo. Ne. To se mi je sanjal, vse je bilo s tem povezano. Enkrat sem potem bil na eni drugi lokaciji, ki je bila v Murski Soboti v nekem hotelu od spodaj in tam je bil nek profesor, ne, to je bila asociacija na eno serijo na Netflixu, ki ropajo banke, ne, ki je bil tudi nek profesor, tiskaj imel vse pod kontrolo, ki sem malo pred tem gledal. Mm-hmm. In take neumnosti so se mi sanjale. Ne. In potem sem videl neke slike, tam so me številke sob, ne, na urgenci označene in tista številka 6, se prav spomnim, se je spreminjala v fotko enega mojega kolega, Brajana Rašiča, ki je fotograf iz Srbije. Tako, in potem sem jaz eno sestro vprašal, ki pa šla z mano se pogovarjati, kako imate to z ene led vole, led skrine, ki se to spreminja? Pa rekla, ne, samo 6 piše. A, ok, haluciniram. Takrat sem se malo zavedel, da sem še malo pod vplivom substanc. Aha, to je verjetno zaradi substanc, ki so jih dobiva v žilo. Ja. Ne samo zaradi... To so opijati, ne, ki jih dobiš. Aha, jaz sem mislila, da cela ta traumatičen dogodek. Miro, sigurno, skoraj gotovo boš imel kakšen posttraumatski sindrom nekoč, ali pa ni nujno, upam, kaj so ti rekli? Upam, si bil verjetno tudi pri psihiatru, ne? Veš, da imaš na voljo, ne, vso to pomoč, če bi jo rabil, ampak do mene jih je par prišel, pa so rekli, da ti ne rabiš. Jaz nisem imel nikoli nobene nočne more, kar se tega tiče, iskreno povedano, nisem imel. Mislim, tvoj kolega letalski v tej nesreči umrl. Ja, ja, ja. Ne vem, predstavljam si sebe, zdaj... neki ljudje bi celo življenje imeli občutek krivde. Ne. Čeprav je iracionalno v resnici, ne? Se nihče ni za nič kriv. Ne razmišljam na ta način. On pač, ja, žal,
mene blazno hodo, absolutno. Se vem, ja, seveda si lahko predstavljam. Brez veze sploh o tem govoriti, ampak enostavno, ne vem, da bi me to preganjalo zdaj, pač ne. To se je zgodilo. Ne? Jaz sem tudi prišel v stik recimo z njegovo punco, ki mi je tudi povedala, kako je bilo njej. Ogromno ljudi, ki so bili tam prvi na kraju, ko so me rešili, mi je povedalo, kako so se oni počutili. Oni so se napili tisti večer, tisti, ki so me našli, ne, zvečer. Tako da me zdaj vabijo na pivo, da se ga lahko skupaj napijemo, ne, s temi reševalci. Oziroma z ljudmi iz vasi, ki so prvi tja pretekali, ne, po praktično parih minutah. Če ne bi lahko bilo... bi lahko izkrvavel, ker sem v notranje krvavitve. Ne. Tisti je malo problematično, pol časovno, si vemo. Ne. Te prve minute so najbolj važne, da si. Tako da tem ljudem sem jaz, to so zdaj v bistvu kar eni taki prijatelji natal. In ta vasica je tudi eno tvoje. Jeckovice, ja. Ja. Jeckovice, ja. Si jo bom zapomnil definitivno. Sem šel tja, enkrat spomlad. Kaj pa v smislu te neke transcendentalne izkušnje, ne samo zaradi opijatov, ne? Mislim, ko zdaj gledaš na ta trenutek, ne? A veš, pa ko praviš, da si se na novo rodil, ne? Kdo je Miro Majcen po tej nesreči? Ne vem, ne znam ti tega povedati. Jaz mislim, da Miro je Miro, ne, še zmeri. Ampak mogoče je malo bolj vesel, ki je bil prej, ne, v določenih primerih. Bolj si vesel kot prej. Bolj si vesel, bolj sem vesel, pa bolj sem srečen, pa bolj sem mogoče, ne vem, bomo videli, kako se bo odvijala zadeva. Ne znam ti še, pa je prezgodi je še. Seveda si sedem mesecev je še malo zgodi za kakšne zaključke po tega. Ampak vem pa, da tega ne mislim nositi sabo konstantno. Jaz sem si rekel, ko bom šel tja obiskati recimo zdravnike in vse te ljudi, jaz pa s to zgodbo za nekaj časa oziroma jo umaknem, ne, ne pozabim, ne, ampak ne ukvarjam se več dnevno z njo. Ne. Pa kaj delaš zdaj teh 7 mesecev, recimo, gledaš serije, tako kot vsi, ki želimo ubežati realnosti, bereš kakšne zanimive knjige, ki ti mogoče odstirajo neke nove obzorja, filozofske knjige, knjige, ezoterične knjige, mogoče kaj? A veš kaj, jaz sem zdaj trenutno bral knjige testnih pilotov, o katerih ogromno govorijo o nesrečah, brez heca, ker je bilo ogromno tam tega in je tudi kar nekaj te ljudje razlagajo o tem, kako so potem oni dojemali take nesreče, ki so se njihovim kolegom recimo zgodile, ne, in so dobili neke hude poškodbe. Ampak to je čisto slučajno, tako ne smem. Jaz pač te njihove zgodbe zanimale iz letalskega vidika, iz pilotskega vidika. To delam, ogromno gledam, kakšne videe letalske, po koncerte, glasba, muzika. To pa pogrešaš zdaj, ne? To mi pa manjka, ful. To je pa se komu pa ne. Ne, se vsem nam manjka, ja. Ampak nekomu, ki je bil pa aboniran, Na največjih koncertnih dogodkih, v bistvu, bom rekla, kar v Evropi, ne. Jaz zdaj te seveda moram vprašati, a so ti Rollingi poslali kakšno čestitko ob tvojem novem rojstnem dnevu? Strani njihove PR ekipe, oziroma teh ljudi, s katerimi sem jaz delal, sem dobil kakšno sporočilo, ja. V smislu, so vedeli, držimo kaj se je zvedeli so, kasneje so zvedeli, tako je niso, ampak kasneje so zvedeli in sem dobil, ja, bomo rekla, temu pismo podpore. Get well soon, we're thinking about you in tako naprej. Pač nek tak pozitivni feedback. Lepo. Vmes je pa odšel njihov član, ne? Ja, Charlie Watts. Charlie je šel pa drugam. Ogromno, ne samo Charlie, tudi to je meni en kolega prav povedal, rekel, veš, ko te ni bilo, je šlo ful enih muzičarjev, ne? Tako da ja, pač to je bila ena izmed mojih misij v življenju, da poslikam vse te legende glasbene, preden jih ni več, ne. Zato dostkrat so mi ljudje sprašovali, pa zakaj slikaš te stare bende, daj nove slike gor dol. Le zaradi tega, te ljudi je treba dokumentirati, dokler so še tukaj. Potem bomo pa mlajše delali. A res prav to misijo si imel? To je bil neka taka nenapisana misija, ja. Ja. Hotel sem od, ne vem, Jerry Lee Lewisa, veš, vse te Chucka Berryja, vse te stare legende, ki so si izmislili rock'n'roll, po domač povedan. Pa za koga ti je uspelo? Ja, ta dva, ki sem omenil, definitivno, ja. Pa še veliko drugih, ne vem, ogromno je bilo nekih teh starih glasbenikov. Ne vem, Lee Scratch Perry je bil en jamajški začetnik takih, tako da je kar nekaj bilo tega s časom. Plus vse te velike rock zvezde, od AC/DC-ov, U2-ov, ampak to so že mlajše generacije, ne. Nekaj časa sem... Vseeno je dober občutek, ja, ne. Ja. Mislim, predvsem je zelo zanimiv občutek, da Mick Jagger ravno to fotografijo, ki si jo omenil v igri asociacij s tistim prstom, da na svojo
uradno Facebook stran. Ne? Ja, je tam še vedno, ali sem jaz narobe pogledala? Ne, je, še zmeri je. Še vedno? To je leta oktobra 2017 je dal gor. Oktobra 2017, ja. Mislim, jaz se zdel fenomenalno, glede na to, da je to človek, ki ima 60 let karijere za sabo in je videl na milijone svojih fotografij, da potem tako sliko izbere, ki je mogoče malo drugačna. Ne? Vemo, da gup noben ne mara svojih gledati na slikah. Ne? Tle se ga pa vidi v hrbet, pa nek moment je in tudi ljudem je bila ta slika všeč. Je zelo je posebna slika. Ja. Drugačna. Mm-hmm. Drugačna. Ja, drugač. Drugačna. Ja, kaj pa, no, preden se vrneva na trenutek, kako si sploh začel delati za Rollinge, moram nujno vprašati to, kar vsakič nujno moram vprašati o tej oddaji. Sicer, o čem si sanjal, Miro, ko si bil deček? Ne? Ker pa jaz si bolj sanjal o letalih kot o fotografiji in koncertih. Jaz sem letet sem hotel, no, to. To je bilo, že kot otrok? Ja, že skozi, ja. Pa sem pa ugotovil, da mi fotoaparat omogoča, da pridem bližje avionom. Zato si začel stavljati? Ja. Jaz sem ugotovil, da ne, to neke akreditacije, neki s tem lahko priješ na drugo stran ograje, ne, po domač povedan. In pa sem začel s tem hoditi na mitinge letalske. Zakaj nisi recimo postal pilot, steward? A veš, če je bilo letar? Sem hotel, ne. Sam je bilo tudi finančno težko dosegljivo vse skupaj. Ne. Takrat? To, ja, se je še zmer drago, ne. Ampak takrat je bilo to še bolj omejeno, še težje dostopno in tako naprej. Ne. Moja sestrična je bila stevardesa. Zdaj sem ugotovil, da je moj pokojni stric je bil realni pilot, to nisem vedel. Ne. Tako da očitno smo imeli nekaj. Očitno je nekaj v družini. Nekaj je. Kaj pa oče? Oče pa te je v fotografijo usmeril, ne? Ja, moj oče je bil pa profesor na šoli za gluhe in v Ljubljani, ne? In je pač imel nek fotokrožek tam. In okviru tega sem se jaz povedal, kot samouk tam učil in on mi je pokazal in tako naprej. Jaz nisem imel nikoli fotoreporterskih ambicij, ne? Mene to ni v tistem času zanimalo. Mene so koncerti, muzika me je zanimala, ne vem, delo pa sem... Pa letala? Ja, pa letala vedno, ne? Mitingi. Mi so pa s kolegom hodila pred 19 letih v Pariz, sva šla na največji letalski šov, pa so pa šla s 30 kilami fotografij, ki so jih tam dali v te pres pakete v torbi, da sva to imela, ne? Se nam je zdelo fantastično, ne? Pred 19-ih, 20-ih, ko greš prvič nekam sam tako, ne? Tja sva hodila na tiskovne konference, teh glavnih CEO-jev, Boeinga in ne vem kaj, pa sva gledala pa opazvala, ne. To je bilo... To so bile taki prvi koraki v tem svetu. Ampak se spomniš prvega trenutka, ko si zares občutil to svobodo letenja? Kdaj je bilo to? V Lescah, na enem takem neformalnem tečaju za pilota. Takrat v bistvu. In me je en gospod pol tam pelal in to je bilo to. Takrat si pa pol cepljen. Ko enkrat to imaš v sebi, je to. Ne vem, jaz sem vedno tako gledal. Potem sem nekaj časa letel z jadralnim padalom, ker se nisem mogel avionom prvošeti. Sva s kolegom Blažem pač kupila padala in sva vsak prosti čas šla na Krvavc in letela in bila v zraku. Recimo, bi lahko to razložil z besedami, kaj je tisto, kaj te žene? Ta občutek, da letiš, ta Ikarus, ki hoče se približati soncu, ki hoče biti podoben ptici, ali gre za, ne vem, zanima me, no, kaj? Čist feeling. V zraku občutek. Svoboda, dol pogledaš, ni problema, umakneš se, izoliran si od nekih vsakodnevnih stvari, ne vem, užitek je, no, enostavno, razgledi, pogledi, zrak, vse, ta šum, ki gre mimo tebe, vse to te nekako se stavi in uživaš. Ne? To je to. Z leti se to malo spreminja. Včasih je bilo to malo bolj adrenalinsko, danes je to malo bolj umirjeno, pa ne zaradi nesreče, ampak nasploh. Ne? Se vprosti, se mi je zelo nenavadno, da se pogovarjamo o letali. Ja. Po moje, da ne, kar normalno. To je, vedno. Vedno. Zdaj, ko me čakaš, da boš... Ja, se znam tudi brez letalske handlet, ne, ampak dejansko je to velik zakaj del mojega life. Ja, zakaj bi? Se da vse, ja, se da vse. In povej mi, kako za vraga si prišel v stik z Rolling Stones in da si postal njihov tour fotograf? Ja. Včasih sem preslikal več kot 150 koncertov na leto. Ne, in v tem času dobiš ogromno nekih povezav, ljudje zvejo za tebe, tvoje slike grejo okoli in potem pač pride neko povabilo. To je to. Pride mail iz njihove ekipe, za katerega mogoče veš, da bo prišel, ker si se že prej nekaj na to temo pogovarjal in takrat se zgodi. Ne, to je to. Potem si pa na tisti prvi preizkušnji. Ne. Se tam znajdeš v backstage, prva stvar, ko vidiš je Keith Richards z Voodoo palco. A to palco, ko si mi ti si povedal, ja, da
Da stopalico prekliče dež. Ja, on tako lepo počepne, ne prekliče dež, prekliče dež. Prekličeno, tako, prekliče, ja. Ja, on vreme naredi, ne, po domač poveden s tem. Prva stvar, ko jaz pridem v Avstriju, v Špilbergu, kjer sem prvič delal za njih leta 2017, je prišel mimo mene, jaz ga tako pogledam, tam se moraš seveda obnašati temu primerno, ne smeš ga preveč gledati, ne, to že vemo odprej, ne. In on gre mimo s tisto palico in dejansko naredi vreme, ne. Jaz sem sicer bil že usran v blatu do kolen, ne, ker sem mogel do tja prideti, ne, čez tisto gužvo in tako naprej, ne. In tudi Charlie Watts mi je rekel, ko me je videl, zakaj sem umazan, ne, do kolen. So se mu pa vsi smajali, ne. Čak, nisi vam pogledal, ne, tok je blata odzune. Oni se pač pripeljajo tja v backstage. Tako da to so bile nekako te prve izkušnje pri njih, v njihovi dnevni sobi, na turneji. Kdaj boš še lahko stisnil roko, ne, Micku Jaggerju? Ja, upam, bo, kdaj misliš, da boš začel lahko delati? Ne vem, bom videl. Upam, da kmalo. Čeprav prav zelo mudi se mi ne, ker bi se rad rehabilitiral, tako kot je treba. Seveda. Hočem se sestaviti, veš, hočem biti sposoben, ne vem, počepati, tako kot je treba za moje delo, imeti neko moč, veš, in tako naprej. Tako da upam, da jesen. Jaz upam, da do jeseni, da bom že tok nekako sestavljen, da bom lahko šel na teren in delal s tisto, kar mi paše. Jaz mislim, da bo šlo. Ne. Katerega od rolingov, no, da ostanemo še pri tem, v bistvu v tej fenomenalni zgodbi, s katerim od rolingov bi lahko rekel, da si, se zavedamo, da nisi, da ne moreš govoriti o tem, da si imel ne vem kakšne stike, ampak s katerim se ti zdi, da si navezal mogoče malo vsem drugačen stik, kolikor se da? A veš kaj, oni so res tako različni in ko pridejo recimo na to slikanje, ker jih jaz tam odzadi slikam s kom ali pa njih same in tako naprej, so zelo živahnje. Mik je vedno tisti prvi, ki gre po 15 sekundah, odpozira in gre kit, pa oni pa vedno ostaneta tam v zadnji. Ona dva sta se kar hotla še slikati, tako je bilo. Ona dva? Ona vas ta kar ostala, ja, ona vas ta kar ostala. Let's make some more pictures, ne. Če si predstavljaš ta kitov glas, ne, ki se malo zasmeji, pa ha ha ha, naredi pa let's make some more pictures, tako se. In ti seveda rečeš, in kako da rečeš, let's Miro, do it, ne. Miro. ni nujno, da te po imenu pokliče. Mm. Včas ja, včas ne, ampak načeloma te tisti drugi ljudje že stran vlečajo pol, ne, ki so tam v zadju, ker oni imajo ta timing na minuto, ampak on bi njemu pa paše, on bi se slikal, on bi to, on bi uno, njemu to je edino, kar zna, ne, v teh 60 letih, on, to je njemu življenje. In pač ti si tam, da narediš fotke, zdaj, če ti on reče, da ga slikaš, ga pač slikaš, ne. Ali pa, ko te recimo povabi v svojo sobo, pa si tam, pa te povabi, da slikaš njega z neko drugo osebo, z nekim znanim glasbenikom ali pa njegovim prijateljem. Tega je bilo kar nekaj. Aha. Ja. Pa kaj se pravzaprav zahteva? V enem intervjuju si rekel, da je v bistvu treba narediti fotko s presežkom. Ne samo takrat, ko je Mick Jagger za mikrofonom in poje, ker to bodo naredili vsi, ampak da moraš najti nek twist, nek zamik, nekaj, kar pač nekaj, da boš ponudil ekipi tisto, česar jim ne bo noben drug. Obstaja neka formalna navodila, ne? Potem pa obstaja, seveda, potem je pa na tebi, da seveda upoštevaš ta formalna navodila in da narediš neko fotko, ki je zanimivo njim, ne? Da je drugače. A je formalna navodila recimo, kako to? Formalna navodila v smislu, da ne smeš Micka Jaggerja preblizu slikati ali pa da ne smeš. Aha, dobro. Da ne smeš. Ja, gospod, pa smeš govoriti o tem? Tok lahko, a ne, več pa ne. Pa nočijo, to so čisto take življenjske stvari, zato da oni lepo izgledajo. No? Ne smeš oddati slike, ki ima on na pol odprto oko, ali pa, ne vem, da se mu vidi plomba, če usta odpre, ali pa kaj tacga, ker je le visok odr. Take stvari opozorijo te prijazno na to. Ne? Vse ostalo je pa na tebi, vsa kreativa je na tebi. Ne? In oni so veseli kreative in drugačnih fotk. Se pravi, momenti so pa tisti, jaz zelo rad lovim momente, ko so oni malo off-guard, ne, recimo takrat, ko malo zamenja kitaro, ko ne se rodijo, ali pa ko se za trenutek ustav pa pogleda nekam, če jih poznaš, veš, kdaj mogoče bi lahko to naredil pa parkiri pesmi in potem probaš ta moment nekako dokumentirati ga ujeta. Ne. Na katerega si še najbolj ponosen, razen te, ki jo je dobesedno potrdil Mick Jagger sam. Jaz sem ogromno teh slik njim dal, ne, in oni pač te slike potem postopoma izbirajo, ne, tako da ogromno jih je šlo tudi v nekih teh katalogih, turbukih, ki jih oni potem fenom prodajajo. Tako da teh slik je kar nekaj. So neki momenti, kjer Kit drži kitaro zraven sebe in se smeji zelo lepe. So momenti, kjer je Kit totalno v akciji. Mick ima zelo rad sliko, kjer on meče jakno stran in tako. Te so slike, ki se konstantno ponavljajo okola, ne. Tega je res kar nekaj, no.
Pa a ti je bilo hudo za Charlieja oca? Seveda, on je bil. Jaz se ga spomnim v Beogradu 2007, ko smo mi čakali, takrat še nisem delal za njih, ampak sem bil pres fotograf, sem čakal tam v backstage, da smo šli pa ne, na našo pozicijo, on je gledal, on je šotora, pa sva si pomahala na tak lep način. Tako čist. Ja, je človeško. Čist ja, človeško, on je bil tam, pa se spogledaš, pa si pomahaš. Drugač v backstage je vse skup malo sterilno, ne, vedno. Vsak dela svoje, ne. In zdaj tam 100 ljudi. Ne. Fotka Blejskega jezera, ki jo je ki so jo objavili prav tako na svojem profilu, ne? Kaj pa to? To je bilo pa presenečenje tudi zame, no? Ker jaz sem šel, to je bil zadnji koncert v Varšavi, zadnji koncert evropske turneje, trenutno še zmer zadnji koncert v Evropi. Sem prišel domov z letala in ta fotka je bila objavljena posod, ne? In so takrat notifikationi začeli leteti. Jaz sem jo pač poslal njihovi ekipi in oziroma pokazal in potem poslal in sem si mislil, ne, v redu, ne, nič ne bo. In potem se je pač zgodila in je zaokrožila in dobil sem še par mailov od teh ljudi. Vidiš, je šlo tja. Nor občutek, mislim, nor občutek. Pa Miro Majcen, ne? Ja, to je tudi danes. Copyright. Ja, s fotografi smo zelo veseli, če nas te velike zvezde podpišejo pod slike. Tega doskrat ni, ne? Sploh od časih social medijev se to doskrat pozablja. In pač krati pa glih v tej dobi social medijem, v teh omrežij, se lahko zgodi pa tak moment, ne? Da imaš ti sliko Blejskega jezera, ki ga posname strasten ljubitelj koncertov in strasten ljubitelj letenja od zgore in je videti kot pač Rolling Stone. Ja, mora, ne? Znak, ne? Ja, ne bi si mislil. In to zakroži po svetu. Ja, to je, ne bi si mislil, da bi s tako sliko, ki ni tehnična slika, ne, ampak je nek snapshot, ne, da te taka slika pol okoli pripelje. Ne, tako res čist nepričakovano. Vedno si želiš onega Mika, ki ima tako roko, pa onega Kita, ki ima kitaro, ali pa ne vem, protesti ali karkoli. Pa čist nekaj nepričakovanega vleti pa gre okoli. Ne. In to te zaznamuje. Ta slika, za to sliko vejo vsi. Pri nas sigurno, v tujini pa tudi ogromno ljudi. Ne, tako, ne. Nekaj smo pa naredili. Ja. Glej, jaz lahko sam še enkrat rečem, hvala, da si prišel, hvala, da tako sediš tukaj z mano in da si nam pokazal to silo življenjsko. Ne? Hvala očitno, tebi za obilo. Očitno to ne bo usahnil, ti se boš boril do konca. Gremo naprej, napolno, ni druge. Ja. In potem pa probi zrihtati kakšno, mislim, ko bodo koncertirali v Evropi rolingi, ne? Ko pridejo v Slovenijo. Ja, verjetno imaš kakšne na tisoče ljudi, ki boš, ne? Ja, upam, da bojo zdravi, gledam to, da so že stari in da bomo še kakšno turnajo naredili. Ti itak ne dvomiš, da boš ti čist do konca zdrav. Jaz bom rehabilitiran tako, da bom lahko delal. V to ne dvomim, absolutno. Ne dvomim. Ne. Miro, hvala ti za to in srečno. Hvala.